Good Doброе morning, утро, sì. everybody. My name is Sarah Moje Grandinetti, ime je Sara and I'm here Grandinetti in tukaj sem ponovno, to do an da episode about naredim our voice. epizodo naših zgodb o This month spremembi. is Ta mesec je Access končno se zdela vse vrste zgodb z različnimi ljudmi, kako Access Bars in orodja Access Consciousness so popolnoma spremenili njihovo življenje. Danes imam s sabo čudovito Melissa Mann in bova šli skozi to, kako je Access kaj ustvaril za njo in kako je pripomogel, da ima večje življenje. Prej Melissa nas boš popeljala, kako je bilo za tebe odraščati? O, pozdravljeni vsi, lepo je biti tukaj. Torej, odraščanje, sem odraščila v majhnem mestecu zunaj Chicaga. To je bilo kot neko normalno majhno mestece, vendar imela sem nekakšno čudno otroštvo, ker so se moji otroci ločili, ker sem bila zelo mlada, mislim, da sem bila v drugem razredu morda. In potem sem živela za neko obdobje s svojim očetom in potem sem odraščala s tem kričanjem in prepiranjem. Veliko je bilo samo, kot da hodiš po jajčnih lupinah. In nikoli nočeš reči ničesar, da bi koga razjezil, zato ker je skozi v tem stanju, torej je bilo to stanje jeze, veliko jeze. In moja starša sta se ločila in potem sem živela z očetom in moja mama se je preselila v Teksas, jaz sem bila v Chicagu, tako da je bilo to očitno ena razdalja za nekaj časa. In potem sta se ona dva ponovno poročila, ko sem jaz bila v srednji šoli. In smešno je, ker sta se skozi, ker sta bila tako v teh vzponih in padcih gor in dol, ko sta bila skupaj narazen, nikoli se nista prenehala prepirati in še vedno sta poročena. In danes je moja mama demenco in to prinese celoplast nekaj drugih stvari. Je delala veliko tega prepiranja in kontrole in prepiranja glede denarja. In večinoma glede denarja in drugače pa glede vsega. In ljudje bi samo kar te napadli, kar za nič. In zato sem se skušala narediti tako majhno, kot le mogoče, zato da sem šla iz poti, kot je le mogoče in zato sem se zataknila v celi tej stvari. In to je tudi zanimivo, govoriti o tem, torej to zavedanje, da ste se vedno nekako me skušala narediti kot mentorja oziroma kot neko terapevtko, mediatorja med njima in jaz sem poskušala se potegniti ven iz tega in biti ves čas v moji sobi z zaklenjenimi vrati in ona dva sta me skušala potegniti notri. Zelo zanimivo je bilo, tako smešno, ko si je zastavila to vprašanje, o tem ne razmišljam toliko, ampak nisem vedela, da bom o tem govorila in je zanimivo, kakšno zavedanje se prikazuje. To je recimo neko ta ozadje mojega otroštva. Torej, potem, ko sem prišla do najstniških let, torej zdaj smo izvedeli nekaj o tvoji zgodbi, kdaj si začela zaznavati, torej, kar govorimo, da je bila v tvojem svetu tesnoba, da si imela neke dvome o sebe in da nisi vedela, kdo si. Mislim, da sem imela to ves čas, vendar to nisem vedela, to sem mislila, da je nekako normalno. Jaz mislim, da sem nekako drugačna, nisem imela zavedanja, dokler nisem bila kar precej starejša. Ljudje so prihajali k meni po nasvete, celo življenje in vedno sem bila tista, ki pomaga, zato se mi ni, po, niti, niti mislila se nisem, da imam in to in ljudje okrog mene so imeli depresijo in samomorilne misli in sem jih jaz privlačila in tako sem bila pač zaposlena, da pomagam vsem drugim, da sploh nisem se zavedala, da imam tudi jaz to. Torej, meni prijatelj je komentiral, torej, mi je rekla, da se vedno gledam v ogledalo in je mislila, torej, da v neki smislu, da tudi jaz imam to, ampak jaz sem se bolj tako, jaz sem mislila, da se preverjam, kakšen je moj make-up in lase. In ona pravi, da se ves čas gledam v ogledalo. Jaz sem imela pa zavedanje tega, torej nekje v srednji šoli, jaz mislim, da sem vedno to imela.
torej nisem prepoznala, da to nekaj, kar imam in da imam neke težave s tem, in potem sem se pa začela naenkrat zelo obilno tega zavedati in takrat sem bila v odnosu, ki je bilo resnično zastrupljajoče, ki je bil resnično zastrupljajoč in potem sem imela te samomorilne misli in sem bila ne samo zavestna, potem sem šla na količ in zdaj, če pogledam nazaj, in vidim, da sem imela to tesnobo že takrat, ko sem bila zelo majhna, ko sem plesala, ko male punčke plešajo. Če gledaš video, torej če gledaš te stare videe in sem videla, kako sem skozi delala takole in sem gledala vse preostale in nikoli nisem imela samozavesti, torej da bi vedela, kaj jaz delam. In celo v teh slikah iz otroštva so moje oči vedno tako levo, desno, vedno sem gledala ljudi okrog sebe in nisem vedela, kako biti, mislim, da ti in toliko ostalih ljudi. Torej, ko smo odraščali, so nas naučili, torej, tako je, kako TV deluje. Torej, ti nisi nujno odraščala v tem obdobju in kako družbeni mediji nam govorijo, kako naj bi bili, da moraš vedno gledati navzven, kdo naj bi bil. In popolnoma razumem, popolnoma. Torej, omenila si college in si tudi omenila, da so ljudje prihajali k tebi po nasvet. Torej, kaj, ko si povedala svojim prijateljem, kaj si izbrala kot kariero, torej sem psiholog. Torej, tu sem bila skoraj 10 let v tem in to sem izbrala, zato ker so ljudje vedno prihajali k meni in to je bilo moja, torej sem verjela, da je to moj klic, torej in v tej resničnosti ti reče, kaj naj s tem narediš in potem se to delala dolgo časa in potem jaz sem ljubila to, ko sem začela s tem, drugače je danes, ampak sem resnično želela pomagati drugim ljudi, še posebej, ko sem imela torej s temi ljudmi, ki imajo težave v srednjih šolah in višjih šolah, torej veliko časa sem delala z najstniki, zato ker sem tudi jaz sem se zabavala, tudi jaz sem ga sračkala z fanti in zato ker sem iskala po potrditev vse posod in kaj sem začela delati kot psihologinja, torej z najstniki, torej ker se jaz zelo spominjam, da teh let. Torej, povej mi o tem, kako dolgo si bila psihologinja, dokler nisi srečala Access. Torej, jaz sem prvič se odeležila svojega prvega Access bar delavnice, sem se odeležila v 2018 in imela sem to, torej tudi, torej že prej sem imela neko željo, da bi začela s life coachingom in torej delala sem nekaj časa to psihologijo in bilo v redu, vendar ni bilo, nisem rekla, da na istem mestu ves čas. In sem iskala nekaj drugačnega in želela sem neko energijsko delo, vendar nisem vedela, kaj to pomeni ali rej, ker kakšne druge stvari. In potem sem dejansko bila na coaching konferenci, ko mi je nekdo rekel, torej oziroma so govorili, ste rekla, ja, želim delati neke energijske stvari, torej in je rekla, če probaj Access bar se. In sem rekla, ok. In dejansko sem o tem slišala na podcastu 2 dni nazaj in to sem rekla, to je res čudno, a veš, ko se ti to tako prikaže nekajkrat v tvojem življenju. In takrat sem se udeležila svoje prve delavnice in sem mogoče en mesec kasneje po tej konferenci in takrat se je začelo to nekaj drugačnega. To je povej mi o tej tvoji izkušnji, ker pred kratkim sem imela prijateljico, ki mi so govorile o barsih in rekla, to je hipnoterapija. Sem rekla, ne, in če nekdo, nekoga, ki zdaj gleda, kakšna je bila tvoja izkušnja, torej udeležila si se bar delavnice, si rekla, da kar grem tja in si naredila veliko raziskave, prej si gledala neke videe, si razumela, kaj se bo dogodilo v tej delavnici, kakšna je bila tvoja izkušnja, ne, sploh nisem, torej jaz sem videla nek video na spletu in starim sem ga malo igrala in pa sem bila na eno urni vožnji iz te konference sem si prečkala Access Consciousness podcast in tam je bila čistilna izjava in sem 45 minut od tega seminarja sem
sem postajala vedno bolj znemirjena. Sem rekla, to sem izbrala tako znemirjena, sem glede tega seminarja oziroma delavnice, vendar sem šla tja brez nekega prehodnega znanja, vedenja. In ko sem prišla tja, sem rekla, o moj bog, ti ljudje se mi všeč, moje celo življenje, nikoli se mi ni zdela, da kamorkoli pripadam. In tam za nekatere druge ljudi je bil to prva delavnica, za nekateri so ponavljali in bilo to zavedanje, da mi ni treba biti nič drugega tukaj. Ja, torej samo, da si bila na delavnici, se že nekaj za tebe spremenilo. Ja, udeležila sem se prve delavnice, jaz sem rekla, torej, da lahko naredim 3 delavnice, da sem facilitator za ljudi in rečem, o moj bog, to lahko popolnoma naredim. In smešno je zato, ker ne govorim rada pred drugimi ljudmi. Vendar ti gre čudovito. In tako sem bila, nikoli nisem mogla delati nekih govorov, to me je prestrašilo. In sem rekla, lahko facilitiram to. In tako sem se udeležila še enega seminarja. In ta seminar je bil čudovit, ker sem se že takrat sem se že odločila, da bom bar facilitatorka, vendar sem jemala zdravila za to tesnobo, zato ker, torej, ker je nekoč, ko sem se pogovarjala o tem, bom imela otroke, ne, sem pri neki prijateljici, se nekaj, to je neumno, jaz grem na tablete, nočem se več počutiti, tako, in sem vzela neko, torej, sem bila na dokaj visoki odmerko teh zdravil, antidepresivo, in ko sem naredila to delavnico, se nekaj, tole še posploh potrebujem, in je bila ena od tistih zdravil, ki ga ne moreš kar nehati jemati, ker tvoje telo ne bo dobro, pač ne bo tem dobro delo teleso in sem začela počasi zmanjševati odmerek, torej, ker imam ta ozadje, da vem, kako to narediti in je bilo, torej, bilo je, ko sem bila po zadnji par delavnici in ko sem začela facilitirati vse preostalo, ko sem prepoznala, da sem popolnoma šla iz tega, torej, te tesnobe in nikoli ni se vrnila. Torej, je tukaj orodje, ki si ga ti začela uporabljati, ko si je začela ponovno zaznavati tesnobo. Ja, absolutno, to so bili barsi in še vedno si delam barse ves čas. Veš, kaj je tako smešno, ker vem, da bo to danes očitno. In torej, ali 3 ali 4 dni nazaj sem bila ful anksiozna glede tega zraka, jaz moram iti tja in moram povedati ser in tu imam to tesnobo. To je bilo resnično smešno. In sem rekla, imaš orodja za to, torej včasno se še pojavi, in vendar, bolj kot kadarkoli, komu to pripada. In resnično, imela sem coaching seanso z nekom, torej, ki mi je povedal oziroma mi poslal e-mail nekaj dni nazaj in me vprašal, torej, mimo grede, vse te drame, o kateri sva govorila in terapiji. In potem sem jo videla v torek zvečer in sem rekla, o moj bog, a ja, tej osebi pripada vsa ta tesnoba. In potem, ko sva imeli to seanso in sva govorili o teh aksesovih orodjih, komu to pripada in komu so, torej sva naredili to seanso in sem rekla, ker to je sploh, komu, to ni moje. In sem vedela, torej, komu to pripada. In zame in veliko krat je od nekoga druga in veliko krat je pa tudi nekaj drugega. In torej vem, da zelo me skrbi za te zemeljske stvari in je od zemlje in to je bolj pogovor za verjetno za bar zdelavnico. Torej, ampak komu to pripada, to orodje bolj kot karkoli drugega, torej to je naredilo tako spremembo zame. Torej, če ekstrapoliramo za vse tiste, ki to gledajo in ne vejo, kaj je to orodje, torej 98% vseh naših misli, občutkov, čustev ne pripada k nam, ampak smo tako strenirani v naših življenjih, da kupujemo vse, kar čutimo, da je to naše, zato kar to čutimo. In kaj akses naredi, je, da dejansko ti predlaga, da začneš zastavljati vprašanja in ti pove, da se zavedaš energijo okrog sebe in veliko ljudi, torej, ste gledali nekaj, prideš v eno prostor in se zavedaš, da je nekdo vzneverjen
in ali dobiš neko, telefonski klic od nekoga, ki je vznemirjen in se počutiš resnično tako dol in žalosten. In to je zato, ker zaznavaš resničnosti drugih ljudi in oni zaznavajo resničnost drugih ljudi. In ko ti s tem orodjem, ko zaznavaš resničnost nekoga drugega, vprašaš, ok, je to moje in uporabiš še kakšno drugo orodje, da imaš več prostora za sebe in odpraviš to zadevo. In torej, Melisa je rekla, da je bila vedno prijateljica vsemi, tudi jaz. In tudi jaz sem imela tesnobo, tudi jaz sem imela na zdravilih in sem imela res močne panične napade. In sem rekla, no, to je bilo nekako vedno tam. In vedno sem bila tista rešiteljica, reševala sem probleme. In ni čudno, ker sem vlekla probleme od vseh teh ljudi, ki so nas gledali na nas kot neke otroške terapeute, medtem ko smo že bili terapeuti. Torej, ja, in tako mi je fajn, da si rekla to vprašanje, komu to pripada, ker je to res, komu to pripada. Torej, glede na to, mi lahko tudi poveš, kako pristopaš, kako urodje Access Consciousness kot psihologinja. Ja, torej to delim pač zelo, komu to pripada, kar so vsemi. In nekateri ljudje je to všeč, drugi pa niti ne slišajo. In to je ok. In zanimiv pogled, to tudi to delam veliko za ljudmi. In nekaj, torej zame je bil zanimiv pogled, oziroma zanimiv izziv, ker v teh 10 sekundah delam v medicinski ustanovi, zelo medicinsko in je torej veliko stvari, ki so smo jih naučili se v šoli, mi niso pomagali, niso bile dovolj, niso pomagali ljudem in z aksesovimi rodi lahko pomagamo ljudem spremeniti stvari in zanimivo je, da ni dejansko vse, kar je spremenljivo v tej resničnosti, torej psihologija, ampak je bolj dinamično v pomoč kot karkoli drugega, kar sem jaz kadarkoli naredila in dejansko te samo potegne iz tega prostora in naredi nekoliko bolj smiselno v mojem svetu, torej to, kar je se dogajalo čez čas. In tako smešno je, zato ker sem šla v to, da bi pomagala ljudem v psihologijo. Vendar, to je bila moja ideja, torej kako lahko jaz pomagam ljudem in zdaj resnično gledam, kako lahko opolnomočim ljudi, da vedo, kar oni vedo, namesto, da bi gledali nase skozi svet ekspertov, in ki jih skušajo popraviti. In zelo sem pri psihologiji sem zelo gledala, kako narediti stvari in jaz mislim, da je zdaj čas, da to naredimo zdaj. Zanimivo je, da gledamo vse to in kako naj navigiramo, krmarimo med tem sem. Torej, moja prijateljica me je vprašala, zakaj nisem tako zadovoljna s psihologijo, kot sem bila. Torej, sem rekla, jaz nočem več govoriti ljudem, kaj je narobe z njimi, ampak jim bi rada pomagala najti tisto, kar je prav z njim, ker ni, kaj če ni nič narobe z njimi. To je ena od ta glavnih stvari. Torej, kaj če bi bilo to mogoče za svet, za vse terapije in vse stvari, te stvari. Torej, tudi jaz sem odraščala s konvencionalno terapijo in sem vedno kupila pogled te osebe in če nisi ustrezala projekciji tega terapeuta, potem sem prišla ven iz te seanse terapije in sem se počutila napačno in zato ljubim vedeti, da je to tam zudaj, da je to tako neko seme možnosti, ki se lahko razširi in ker je tako drugače. Torej, govorim starši ves čas in sem rekla, prenehajte dajati svojim otrokom na svet, ampak jih začnete spraševati, kaj oni vedo. In ko gredo ven v svet, bodo imeli oni samozavest v to, kdor so in da so prispevek in darilo svetu, namesto da jim drugi ljudje govorijo, kaj pravi narobe. Tako hvaležna sem, da izbiraš, kar izbiraš,
In želela bi celo več ekstrapolirati s tabo in mogoče v kakšnem drugem intervjuju. Je kakšna stvar z vsem tem, kar ti veš, tako kul je, ker torej s tem treningom, ki si ga ti imela v tej resničnosti, imaš tako res kul poln spektr vseh teh stvari in ti ni treba delati napačne, recimo diplome iz te resničnosti napačne, ampak si lahko nekaj drugačnega za ljudi in torej, da govorimo o duševnem zavedanju, duševnem zdravju in da si možno za nekaj drugega, kar je, se lahko prikaže z lahkotnostjo, kar bi rada dala ljudem, oziroma jim rekla, torej lahko je to orodje, neka inspiracija, neka citat, karkoli, kaj bi rada, da ljudje vedo, preden greš. Ja, bolj kot karkoli, niste napačni in ne prilegate se in to ni napačno. Ker jaz sem se skušala celo moje življenje prilegati in skušala biti, kar naj bi bila in za vse druge svetove, vse druge resničnosti. In jaz si želim, da bi mi nekdo rekel, moje celo življenje, torej kot otroko, ko 3 leta nazaj, prenehajte se prilegati, ker se ne prilegate, to ni napačno in to ni napačnost. In kakšne čarobnosti, čudeže in misterije lahko s tem ustvarite, to mi je všeč, to je eno od mojih najljubših stvari, o katerih smo govorili, govorimo o aksesu. Torej, kaj če je vsaka napačnost, vaša napačnost dejansko, vaša močnost oziroma vaša kapaciteta. Torej bom dala tukaj tole za vse, ki to gledajo. Torej, karkoli ti sodiš glede tega, kaj če bi voljna iti 180 stopinj na krog in videti, če je tam kaj prav glede tega, kakšno darilo je bilo to v svetu in niste bilo voljni tega priznati in kaj če je to stvar, ki je tako sodite, zato ker to vas dela tako lepo, unikatne. Najlepša hvala, Melisa, tako hvaležna sem, da sem dobila ta čas s tabo in upam, da se bomo še kaj več pogovorile, torej ja, lahko kaj tudi več prispevam in če lahko, ja, absolutno. Najlepša hvala, da si me imela tukaj in hvaležna sem, da sem se lahko pogovorila s tabo. Nasvidenje vsi in hvala za vaše čudovite komentarje.